premik je meni osebno, simbolno, vedno pomenila dve stvari. Prvič to, da smo Slovenci vedeli, kaj je to država, še predno smo jo pravzaprav imeli, in da smo Slovenci zelo dobro vedeli, da je slovenska vojska oziroma takratna teritorijalna obramba del, pomemben del te države in da je slovenska vojska del tako imenovane narodove moči. Mi smo izvajali prisilne mobilizacije. Nismo imeli zaveznikov. Nismo se borili izven ozemlja Republike Slovenije. Nismo morili, uničevali, požigali, ropali. Nismo izgubili niti kočka slovenske zemlje. Nismo se mačevali poražencu in nismo razdelili slovenskega naroda. Pripadnice in pripadniki slovenske vojske, hvala vam za sodelovanje, pomoč in podporo. Hvala vam za ohranjanje spomina na proces osamosvajanja in vojne za samostojno Slovenijo. Bodite ponosni na preteklost in s pogumom glejte v prihodnost. Teritorijalnega polka 72. brigade in zgodovinski naslednik drugega pokrajinskega štaba, organizatorja, soorganizatorja vaje Premik N90, svečano obljubljam, sprejemam nalogo in svečano obljubljam, da se vidimo v letu 2015. Evo. Dali ste nam prida neodvisnosti, dali ste nam samostojno Slovenijo, dali ste nam tisto, za kar smo se za stoletja naše predniki borili in zato se vam zahvaljujem. In velikokrat ne rečemo hvala, ampak danes iz vsega srca se vam zahvaljujem in res za tisto hrabro dejanje, ki ste ga storili, pokazali našo oboroženo moč in našo voljo po samostojnosti se tudi prikazali. 23 let mineva letos od tistega dogodka, ki počasi zbledi, vendar vsako leto ga s tem, ko obeležujemo ta dan, obudimo in vse te spomine, vse izkušnje, ki smo si jih nabrali takrat in skozi vsa ta leta prenašamo naprej in probamo mladim generacijam pokazati, kako pomembna je ta vez, ki smo jo stkali skozi vsa ta leta druženja z drugim pokrajinskim štabom teritorijalne obrambe in šestim pokrajinskim štabom teritorijalne obrambe, ki sta vodila to vajo, mobilizacijsko taktično vajo Premik 91.